Vaš hišni ljubljenček izgublja dlako in sprašujete se, kako se jih boste znebili? Poskusili ste že z lepljivimi valčki, vendar ni učinkovito. Imamo rešitev za vas. Tukaj je krtača Hurricane Fur Wizard. Hurricane Fur Wizard je posebno velika in odstrani živalsko dlako, kosme in vlakna vseh vrst z najrazličnejših površin enostavno v trenutku. Kajti? Fur Wizard je možno uporabiti z obeh strani. Tako počistite dvakrat večjo površino v polovičnem času. Za odstranitev dlak z krtače jo enostavno vstavite v čistilno postajo in ko jo izvlečete, s obe strani ponovno čisti. Tako Fur Wizard hitro in enostavno odstrani živalsko dlako tudi z občutljivega blaga. Nato vstavite krtačo v postajo, jo izvlečete iz postaje in že je krtača Fur Wizard čista in pripravljena za naslednjo uporabo. Pokličite zdaj in prejmite na dom krtačo Hurricane Fur Wizard. Skupaj z inovativno čistilno postajo po fantastični TV Shopping ceni. Ampak pozor, to še ni vse. Če pokličete zdaj in naročite takoj, prejmete še Hurricane Fur Wizard Mini, prav tako s čistilno postajo, popolnoma brezplačno. Was auch immer ich mache, mein Hund Susi ist mit dabei. Besonders liebt sie es, im Auto mitzufahren. Nur leider hinterlässt sie überall Haare. Auf den Sitzen, dem Boden, ja selbst auf dem Armaturenbrett. Ich habe schon unzählige Produkte getestet, aber keines funktioniert auch nur annähernd so gut wie Fur Wizard. Ich bin begeistert. Torej, kaj še čakate? Pokličite zdaj ali naročite udobno preko spleta na www.tvshopping.si. Priskrbite si to neverjetno ponudbo hitro domov in izberite izmed različnih možnosti plačila. Kreditna kartica, po povzetju ali sedaj novo, brez tveganja, po računu.